era, super. Timi, izjava! 5 sekund ste mi dali. Ja? Noč, ogrevanje za jutr, mali kraški maraton. A tudi tam boš? Ja, fajn je malo se spraviti v više obrate, tako da fino. Ma kako se laufo je, ben ti, da imaš še toliko sape? Ja, se pravi, malo rezerve. Malo rezerve, ne? Ja, boljš se malo boš pariti. Čestitke, bravo. Hvala. Kratko, sladko, mrzlo. Bravo. Dobro tekmo, pričakovano. Mokra cesta, mokra pruga, za vse enako. Jaz sem malo, počil sem pametno, malo počasneje, pa sem pa malo pritisnil, sem pa še hitro na drugo mesto. Pa sem pa tudi v zadnjem delu, sem pa zgubil. Ampak v redu. Kaj si divjala, ko zmaj? Ma, danes je pa res dobro šel. Ti je šlo, ne? Tako dobro občutek sem imela med tekom. Ne, nimam kaj reči, no. Ti je kar letelo. Sem presenitla še same sebe, ja. Bravo. Fajn je bilo. Čestitke. Hvala. Težko, ampak je bo fajn, sicer vreme ni najboljše, ampak je bo fajn, ko ni bo tako toplo, tako da ja, super. Mokro, mrzlo, ampak super. Tretje gre boljše, naslednje leto bo rekord, ne? Osebni. Ja, aktiv. Prvo mesto, Karlin Jurij. In sicer, tretje mesto, Markus Bebo je bila najtekačica.